No, zdaj se nahajamo na tretji lokaciji, ki predelujemo na 2,5 hektarjih lubenice. Sicer zdaj so še v fazi rasti, manjka še 15 dni, pa pa dobro dobili na teži, tam nekje od 10 do 20 kg težkih lubenic, podolgovatih. Tudi tukaj gojimo tri sorte lubenic, podolgovate, okrogle pa mini lubenice. Koliko pa tega predelate na dan? Tega poberemo letno nekje 150 ton. Dnevno je tudi, se pravi, odvisno od vremena. Če je lepo sončno, je tudi nekje do 5-6 ton dnevno lubenic.